pozdravljeni v Koži besede in ultra odločitev. Zakaj tak naslov? Zato, ker ko sem dobila v roke knjigo Ultra Blues, Boštjana Videmška, Sama Ruglja in Žiga iz Gombača, ki je danes po noči pretekel 70 km. 40? 74. No. Štikli vete, kot No, skratka, zato ga ni pač, ker počiva. Služa očitek. Če se vrnem, zakaj v Koži besede in ultra odločitev, zato, ker se mi je zdelo, da ko sem začela prebirati to knjigo, da se je morala zgoditi ena precej ključna odločitev v treh ljudeh, človeki, kot je rekel zadnji Boštjan, ali Žiga. Oba. Ena ključna odločitev, da ob vsem svojem polnem življenju, vsi trije so pisci, poznate Boštjana Videmška večino svojega življenja na poti in to ne na prijaznih turističnih potovanjih, pač pa na območjih, kjer si verjetno kdaj tekel tudi za življenje. 3 pikce. Ja. In zraven njega sedi dr. Samo Rugelj, publicist, založnik, pisec, tudi Boštjan je sam pisec, ko sem rekla. Vsi trije, Žigom, ki ga zdaj ni, tekači, Žiga mladinski pisatelj, skratka, vsi trije s polnimi hiper življenji se odločijo za hiper izkušnjo, se mi zmeni. Sem ne hipstersko, tako Pedro napačno. Ja, hipstersko, čeprav vmes je videti, kaj še hipster trenutek na mestu občutek, ne glede na prebrano v knjigi. No, skratka, enostavno se mi je zazdelo, da je to zgodba o eni veliki odločitvi, ki je trajala za vas 8 mesecev, s tem grandioznim koncem, pretekli ste 100 km in verjetno se življenje potem nikoli več ni bilo isto in ni isto. In Boštjan, kot si ti rekel, namesto da bi šli na psihoanalitični kavč, ste šli na psihoanalitični tek. Oziroma izkušnjo, ki je trajala 8 mesecev in tako naprej, priprav seveda in potem tistih, koliko ste tekli, 16 ur in še nekaj in ti tudi isto 16-10, ne, to se pravi 100 km. Ti si bil najpočasnejši, pa še vedno dovolj hiter. Žiga je bil pa... Ni bilo najhitrejših. Seveda, med vami tremi. Tudi ne. Tudi ne? Ne, zato ker so izhodišča drugačno in če bi profesionalno meril čas, bi bil vrst nared ravno nasprotno. Aha, okej. Tem nisem razmišljala. Ampak vendarle. Knjigo končujete z enim takim simpatičnim epilogom, dovolite mi, da ga preberem. Zakaj? Bom povedala kasneje. 3 možje sedijo za mizo v slaščičarni. Po videzu bi eden lahko bil nogometaš, drugi je podoben boksarju, tretji je kvečjemu planinec. 2 pijeta kavo, 1 čaj. Tako zatopljeni so v pogovor, da ne čutijo vročega sonca, ki sije nanje. Krilijo z rokami, se smejejo, kažejo drug na drugega in si nekaj dopovedujejo. Zdi se, da delajo načrt, kako bi se nekam odpravili. Ali pa se pogovarjajo o tem, kje so bili. Očitno pa je, da so na poti kamorkoli že. Seveda nimam pojma, je to tista okrogla miza v slaščičarni, ko se je sprejela ta odločitev, da greste, ali tista after, niti ni pomembno. Dejstvo je, da ste morali sprejeti odločitev, za katero niste prav veliko časa rabili. Skratka, ideja je bila Samova in potem nekako se je zgodilo in ste šli. Mogoče malo v tej odločitvi, meni se to zdi ključni trenutek. Mogoče lahko recimo najprej o tem koncu, ta konc je namenil tak, da dejansko bralc ne ve, zdaj na koncu govorimo o tem, kako se je vse skupaj začelo, ali je to zdaj že neka napoved, neke nove zgodbe. Tukaj bi rekel v dobrih filmih, recimo se pač nekje zadeve pustijo do neke meje odprto, to smo mi pač želeli. Zdaj nam je to uspelo, to je v bistvu stvar bralcev. Zdaj, ideja, težko rečem, da je moja, jaz sem mogoče se bolj ujel na trnk, ki ga je v bistvu Boštjan dal. To je na začetku knjige tudi lepo opisan. Boštjanom sva recimo se spoznala 2 leti nazaj, ker moja knjiga je šla delati Eti živi, sva šla tudi na en skupen tek, potem se je nekje v tej zgodbi predstavljanja knjige, pa kjer je Kamen bila tudi zraven, 2 leti nazaj na knjigarni na Wolfovi, smo nekje se odločili, da skrb mogoče gremo na kakšen skupen tek. Dejansko smo enkrat odtekli skupaj, lani smo naredili en trening, potem smo še skrb na to Ležico 9. maja.
In potem nekje v zraku ostala neka ideja, recimo jaz sem pač že pisal o teku, ona dva sta pa veliko tekla, pa hkrati tudi pisala. In je neka ideja bila v zraku, da bi mogoče nek projekt skup narediti. Zdaj, kakšen, nismo imeli ideje, jaz tudi nisem bil koliko navdušen na tem, zato ker sem že svoje na to temo povedal. In tudi recimo tista moja knjiga Delaj teci živi se konča v smislu za rečenka kruha, jaz niti na maraton nisem mislil več iti po tistem, ko sem tisto knjigo napisal. Potem pač življenje prinese neke nove stvari, recimo tista knjiga mi je prinesla neka nova znanstva, recimo tudi Boštjana pa Živa. In potem smo se na nek način nekaj menili, nismo niti pa šli do neke pametne ideje, potem je pa lani polet dejansko po enem spletu naključij sva se z Boštjanom nekaj preko maila dopisvala in sva nekaj obujala neke zgodbe iz preteklosti, ko so se v bistvu že srečala, pa je nekaj on pisal o slovenskem založništvu, pa tako naprej. To je pa tudi čas, ker je v bistvu bil on še v tej fazi tekmovalni, kar se tiče maratona in je imel nek cilj pod 3 ure preteči maraton, kar mu potem mu je skoraj uspelo, recimo, da na ta način to recimo, da rečem, Hkrati je pa rekel, da ga pa niti take pojeditve kaj dosti več ne vlečejo, da ga bolj mogoče vleče kaj bolj eksotičnega, samotnega, mogoče nek 100 km in tako naprej. Meni se je čisto recimo zanimivo, recimo potem malo pozabavati, kje sploh kakšni taki teki obstajajo, v taki scenografiji, recimo, pač jaz rekel, če bi že nekaj tazga kdaj počel v življenju, bi počel na nekaj taki, recimo malo recimo apostolovski, recimo scenografiji in potem smo najdeli nek tak tek, ki je v bistvu leži tudi na prvi strani te knjige, dosti prezenten, neka taka puščavska zgodba jugozahodnega dela Združenih držav, pač tam, kjer se dogajajo vsi dobri vesterni in od tam naprej smo potem odjahali proti sončnemu zahodu. Ampak vmes je pa jasno, se je še kar nekaj stvari zgodilo. Noge smo na res potrde in razen, kot da bi jahali. No, ampak zadnje se mi zdelo zanimivo, ko sem vas poslušala, vsi trije ste precej razumni fantje, moški. Verjetno... Ne? Misliš fante ali moške? Ne, racionalno. Glede na vaše pisanje, mislim, ne bi vam pripisali impulzivnosti, kakorkoli že. Glede na to, kakšno življenje vodite, morate predvsej verjetno imeti neko kontrolo na tem, kar počnete, tudi verjetno, kar razmišljate. Skratka, kar tako se odločate ob kavi, da boste pa vi pač šli na 100 km preteč, dobro, imate neke predispozicije, vsi tečete, vsi pišete, seveda boste o tem napisali še knjigo, zraven pa se odločite, da to ne bo vplivalo na vaše življenje. Kakor vem, je bil eden od izzivov, da ne bo to vplivalo na vaše izziv, tako intrigantno, da vi pač, ne vem, da bo življenje družinskih ljudi enako, da ne bo trpel posel, da ne bo trpel. Odkud pa ta nora ideja? Mislim, ideja v resnici niti ni tako blazno nora. Glede na to, da se vsi trije, tudi pač moje mnenje, realiziramo izven teka. In v resnici nismo športniki, ampak nam je tek oziroma šport zgolj neka kanalizacija preostalega v življenju, ali pa bi rekel pomoč, da tisto bolj tekoče, intenzivno, bolj dinamično, uspešno, realizirano deluje. V bistvu niti ni bilo tako zelo težko ostati v življenju takem tako aktivno, kot smo bili prej. Zato, ker se tega, mislim, tako se nismo lotili tega, kot bi šli na olimpijado in temu posvetili življenje. Imeli smo pač približen načrt, o katerem smo se pogovarjali, ne vem, enkrat na 2 tedna povprečju, recimo šli skupaj teč, na daljši ali pa kakšen krajši tek. Vsak je zase delal, bi rekel, na formi, kakor je lahko, ne samo na fizični formi, gotovo tudi na prehrani, malo na psihološki pripravljenosti, malo študiranjem drugih ultramaratonskih knjig in doživeti. Hkrati pa smo, to se pa res upam trditi, praktično vsi enako aktivno, mogoče samo bolj naporno, ampak enako aktivno živeli obstoječa poslovna, profesionalna, zasebna, čustvena, kakršnokoli življenja že. Ravno to, kot smo že večkrat ponavljali, to preteči 100 km ultra gorski maraton, kakor ni to 100 km realnega asfalta.
je zanimivo malce nadrekreativno športno doživetje. Ne? Ni izreden športni dosežek, nikakor ne. Je pa izreden dosežek, če živiš izredno naporna, aktivna življenja, v katerem je to zgolj nek, kako bi rekel, sidekick. In to je bil tudi verjetno nek tihi vzgib vseh nas od treh, da smo o tem nemudoma začeli pisati, ne? Ker nas je stvar tako privlačila, hkrati pa tako nenavadna, v njej smo praktično poznali samo iz teorije, iz predstave, ne? In da mi je bila tako neznana, in to ste ravno zaradi te neznanosti, to je bolj privlačno, da smo namudoma zelo napolno krenilo njo, ne? Ampak hkrati tiho ali pa malo manj tiho sprejel to zavezo, da ne bo preveč afektirala naših obstoječih življenj. Koncu glede na to, ne, pač se mi zdi kot novinar tudi neetično, da bi, ne vem, posvetil preveč časa sebi, ne, ko pa lahko dajem glas tistemu, ki glasujejo. Ja, mislim, recimo to vplivanje na vsakdanje življenje, to je v nekem smislu tudi bila, nekaj tako, ne, gotovo dejstvo, kako se reče, ne. Jaz recimo pač delam v nekem avijalnem založništvu, pač kot podjetnik, in recimo že v vsakem trenutku imam približno za 1 let naprej že nekak čas splaniran, ne, kaj bom naredil, ne. Tako da recimo, če smo se nekaj lotili julija, ne, recimo, da bomo aprila realizirali, jaz si tak nisem mogel nič dati na stran, ne. Ker pač tako je, ne, tudi če bi recimo, če bi se zdaj časakolo, do junija naslednje let pa mi je že jasno vse, kaj bom počel. Ja, razen kakšne, ne vem, ure več z otroki, ne? Ja, to je pa potem neke svoje take pametne organizacije. Manj spanca, no? Ali pa to? Ali pa manj branja? Boh ne daj. Tako, no, mislim, da se pač recimo nekaj optimizirati, ampak potem je pa jasno, koliko si pač pa temu nekako spreten izvira, ne, in koliko si v nekem smislu v stanju pač potem tudi neke svoje družinske člane v to zgodovno potegan, koliko se pustijo. Vaši so kar vse, ne? Glede na to, da so vas spremljali potem. So, ne, ampak ni bila moja, recimo, če govorimo o svoji družini, ne, pač oni so nekje me podporjali v tej zgodbi in bili zraven, recimo, tudi tam, ker smo potem kakšne skupne, recimo, te priprave imeli pa tako naprej, ne, ampak ni bila moja ideja, da jih poskušam na vsak način v to zadevo vleči, ne. Na nek naraven način je to pač potekalo, tudi otroci, recimo, so potem jasno, običajno, recimo, ker smo imeli neke športne aktivnosti, a ne, sem jaz potem še kaj dodatno pač naredil in tako naprej, ne. Da se to narediti, ampak potem se moraš pač jasno o nekih stvarih, ki recimo bojo potekali v naslednjih tednih, bolj natančno dogovarjati. Zdaj, recimo, običajno neko življenje familije je tako, da se recimo, ne vem, čez vikend se zbudijo zjutraj pa razmišljajo, kaj bodo počela, ne. Če si pa ti v bistvu se pripravljal na ultramaraton, ker sem imel vse zadnje mesece, sem imel dosti natančno strukturiran, kako boš, pa kaj boš, pa kje, pa kako, pa koliko delča, ne. Smo pa o tem razmišljati že prej, ne, že v soboto zjutraj, ko si vstal, je bilo pač nekako jasno, kaj se bo dogajalo v nedeljo popoldne. A je bila kakšna praznina potem, ko ste se vrnili iz Amerike, ko se to zgodilo, a je bilo to v življenjih? Jaz smo imeli praktično, mi smo se vrnili 10. aprila, ne, in smo imeli potem praktično enak tempo te postprodukcije te knjige do konca avgusta, tako da v bistvu je bila na nek način tudi preko mi smo imeli prvo verzijo knjige dokončano ob vrnitvi iz Amerike in potem je to na nek način teklo naprej, mislim, do končne verzije, ki je šla v tisk še 4 mesece. Tako da v bistvu dejansko časa za praznino ni bilo, ne. Potem, ko je pa knjiga išla, je pa na nek način so nas pa odzivi spet dvignali, ne, tako da mi do zdaj praktično nismo imeli, se jaz nisem imel neke kakšne kolbego praznine, do zdaj se ni pojavljalo. Mislim, vsake toliko smo proti ali pa za lastno voljo vrneni v Utah, no, mislim, na prizorišče tega, ker res, ker so odzivi tako intenzivni, ne, in da ves čas podoživljaš in toliko ljudi sprašuje in se poskuša približati knjigi ali pa jim je knjiga sama njih približala sebi ali pa nam, ne, temu doživetju, da v bistvu je ta intenzivnost tako močna, da ni prostora ni časa za praznino. No. Praznina je po moje veliko bolj plod nekega prepisanja, no, tudi iz nekih služb. Potem, ko veliko let vlagaš nek, kako bi rekel, skoraj osamev, ne, niti ne, osamev projekt, no, ko je investicija
let in potem kar praktično tudi nastane kot pisanje ali pa postane način bivanja in v trenutku, ko je knjiga zunaj, ko je ta projekt končan, ne. Ja, se je to odločilo. Malo visiš preko roba, no. To je pa tukaj, je pa, kot bi rekel, present continuous, activity in progress, no to se nadaljuje, ne, in glede na to, da ta knjiga praktično temelji na gibanju, ne, in na bivanju. Mi se še naprej zelo intenzivno, nič manj intenzivno ne bivamo, niti se odsotni ne gibamo, ne. Tako da v bistvu se ne v pisnem jeziku nadaljevanje te knjige gotovo piše. Ne vem, jaz tek, pa tudi tako, ko sem vas brala, recimo dojemam vendarle kot en tak malo bolj individualistično dejanje, gibanje, bivanje. Zdaj pa, tukaj ste se pa pravzaprav so se stkale poti treh, nam rekla individualistov, ampak dejansko ne, prej ste več ali manj tekli sami, je res? Ja, jaz recimo tek nisem uporabljal sam kot samoten recimo način preživljanja časa, ne. Tudi, ne, ampak ne pa samo, ne. Tekel sem in ženo, in z otroci, in s prijatelji, in sam, ne. Je pa jasno, ne, ta zgodba, ne, običajno so vse te knjige, ki so pisane v teku, ne, so dejansko pisane iz perspektive ene osebe, ki to individualistično premaguje in tle ni nekega timske zgodbe. Zaradi tega pa ta knjiga potem tudi šla v to smer, se tako razvijala, ne, ker pa so trije tle nekako součinkovali, ne. Enostavno, taka knjiga, mislim, ta knjiga ne je bila taka, če bi jo pisali vsak sam, ne, ampak smo dejansko vsak tekst je v bistvu nastal kot posledica napisanih tekstov drugih dveh, ne, in se je to nekako lepo naravno razvijalo, ne. Od začetka so bili to v bistvu taki teksti pisani tudi v tem smislu, da na nek način smo si mi med sabo drugemu predstavili, ker se še nismo kaj dosti poznali, ne. Kar pomeni, da tudi za bralca to bi bilo zelo elegantno nek vstop v naša življenja, ne. Recimo, to je bilo tako pisano, da bi to si nekdo zamislil, kot da recimo, kako bi to moglo biti spisano, ne, čeprav mi smo to zelo spontano naredili, ne. Točno to, ne. Ampak, če pa gledamo zdaj, rečemo, analitično, ne, pa to zgleda, kot da je to nekdo recimo načrtoval, bomo predstavili like, ne, potem kaj delajo, potem pa jih bomo počasi usmerili na to zgodbo, ne. Potem bomo pa začeli med sabo prepletati, potem pa, kjer pač jasno tek sam po sebi mogoče premalo zanimiv, bomo pa še njihova osebna življenja recimo razdelali. In na koncu bomo potem še zapletili vse skupaj, ne, do večja drama in to se na nek način zgoda spontano, ne. To v brutalni scenografiji, še punce. Mislim, zelo lepo je to, da ti v bistvu je recimo življenje napisalo knjigo, ne, že samo od sebe in mi smo jo pa povzeli, ne, potem skozi besede. Kdaj si postal kapetan? Tako na začetku že? Ja. Mislim, ne vem, relativno zgodaj, ne, najbolj zaradi tega, tudi ker recimo sem tudi relativno veliko že prebral, ne samo o teku kot takem, ampak tudi o fiziologiji pa tako naprej, ne. Vseeno sem pač farmacevt po eni od svojih osnovnih izobrazb, ne, in potem to nekje olajša, recimo tudi neko, recimo študiozen pristop, recimo kaj je nek ultramaraton dela človeškemu telesu, ne. Zdaj, dobro je to, da pač poznaš te neke osnove, kaj se s telesom dogaja, če jih ne poznaš ti, moraš pač nekoga najdeti, ne, ki ti to take zadeve razlaga, bodi si trener, ali pa kdo drug, ne, ker to je vseeno na nek način ultramaraton ni nujno koristen za zdravje, ne. To je lahko zelo škodljiva zadeva, če se v bistvu ljudje lotevajo, ki nimajo dovolj, mislim, znanja, no, dejansko znanja, ne, ker to je pač obremenitev telesa, ne. In poškodbe so pogoste, recimo tak tek konča, recimo samo polovica tistih, ki ga začne. Tisti, ki ga ne končajo, so kakšni tudi preko lahko trajno poškodovani, pa to so čisto poškodbe sklepov pa tako naprej, ne. Tako da recimo tle sem jaz recimo že tudi zaradi tega, ker sem bil starejši, sem šel iz te perspektive čim manj škodovanja lastnemu telesu, ne. In tukaj sta ona dva videla potem en glas razuma, ne, sta ga potem bolj ali manj, ne, odvisna situacija tudi pač upoštevala, kdaj pa šala, kaj se mi zdi, kaj je bilo dobro. In večino časa pravzaprav te nazivate tudi kot kapetan v knjigi. To so pol te nazive. Je bilo veliko nazivov mes, recimo Lada Njiva. Ja, tako. Všeč me je Žigova, ko te je opisal, kaj že, rentgen na dveh nogah, ja?
Ja, Sončni rentgen na dveh nogah, nekaj takega, te je opisal Žiga, tebe, ne, Boštjan, to mi je bilo zanimivo, tako mi je glede. Ko berete knjigo, je tako, no, ravno to, ne. Spraševala sem se, ali bi bila ta knjiga lahko tako napisana, če bi se vi dejansko bolj poznali na začetku. To je absolutna primerjalna prednost te knjige, Ja, da se nismo. da se smo niste, praktično ne. zelo borno osebno zgodovino in nikakršnega emocionalno-relacijskega Ja, balasta zato to, ne. vstopili v to. Ne? In to je tisto, kar po moje loči, kako bi rekel, softcore pa hardcore pornografijo. Ne, resnično, ne, zato ker smo na začetku polno oblečeni z 4 do 5 sunimi čez, smo krenili v spoznavanje in to počasi, elegantno, spontano, brez preuranjenosti, takšno in drugačno je začelo ne odmetavati, ampak počasi odlagati. Učili smo sami sebe kontrolirano. Ne? Če bi krenili kot, ne vem, 3 deci, ki smo preživeli skupaj, ne vem, najstništvo, študentarijo, dali vse čez in čutili po nesreči sokove drug drugega, ne? Bi se to začelo drugače, bi nagi vstopili v tist in bi bilo treba nadgrevati tisto nagost in to bi radikalno pornografijo prepeljalo. Zato smo, bi rekel, v odnosu zelo ravno to, no, ker s temi 5-6 plahtami oblačili na sebi smo lahko počasi prišli do bistva in nam ni bilo treba, bi rekel, telesnih sokov uporabljati za specialne efekte, ker so bili efekti zelo, zelo realni in nismo rabili dodatni. A zato mogoče tudi ni prihajalo do teh ego-crashov, po domače povedano, ne? Do teh, se mi zdi, vendarle ste vsi 3 zelo postavljeni ljudje, ne? Kar pomeni, da imate lahko nekje tudi kakšno srečanje z lastnim egom v kakšni situaciji. Tukaj ste se konec koncev morali prilagajati na nek način, tudi časovno, čeprav si rekel, ne, da to ni bil nek tak hardcore v smislu prilagajanja. In vendarle, ne, to me fascinira, kako ste na nek način uvidevni tudi do drugega, kar je seveda normalno, ampak zelo neslovensko, do vseh, recimo, ne vem, ko se Žiga konkretno odloči, da gre na rokometno tekmo, čeprav si ti vse zorganiziral na obali, da boste šli skupaj teč, pa se Žiga odloči, da gre na sinovo rokometno tekmo, ne, in se boji, lepo zapisuje, kako bo zdaj to kapetan, pa jo, pa ne, pa vendar, da potem ti odreagiraš kot človek. Mislim, to, kako ste tle vozili, ne? Vendarle verjetno ni bilo vsem samo vse všeč ob tem slačenju raznih plasti, ne? Če jaz rečem svoje perspektive, vseeno smo imeli relativno, od začetka relativno omejena ta srečanja. Mi smo se nekako odločili, da Boštjan, mislim, da je ideja nekje, da bi na 2 tedna en skupen tek otekal, drugače pa individualno. Tako da, že tle to ne pomeni, da smo se mi srečali dnevno ali pa na par dni. In recimo, mogoče smo teh daljših tekov, recimo tekli mislim, 10 do 12, to je čez palce rečen, kar v 8 mesecih niti ni veliko. Je pa dejstvo to, da nas je pa ta projekt recimo s časoma začel v bistvu gnati naprej tudi sam po sebi. Vse skupaj se nam je zdelo zanimivo, kaj se nam dogaja. Saj mi smo bili tudi igralci v bistvu te zgodbe, ne samo opazovalci. In smo potem še mogoče kakšne dodatne teke, take krajše, 10-ke, kako smo rekli, odtekli. In ne bi mogel reči, da je tle pa šlo do nekih crashov, mislim, tako ni bilo, ker smo to je bilo zelo na easy, po drugi strani pa tudi zelo intenzivno. Recimo, te teksti so recimo nastajali po neki naši notranji dinamiki, nekako smo bili zmenjeni, kdo bo kdaj napisal in tako naprej, tega smo se zelo držali. Mislim, tle je bila ena tako res izjemna disciplina, recimo, taka knjiga ne bi mogla v tem času nastati na ta način, če ne bi vsi 3 res se držali vsega, kar smo se zmenjali. Kljub temu, da tle ni bilo nobene finančne kalkulacije zadnje, ni bilo neke založbe, ki bi nam recimo nekaj honorarja garantirala. Ali dala vnaprej nadal. Ja, v bistvu to je bil vse zelo tak, recimo, entuziastičen projekt, pač enostavno neka fina, spontana pustolovščina, ki ni vključevala samo teka, recimo, pa zdaj imamo veliko raznih pustolovščin, takih kot drugačnih, ki si jih ljudje lotevajo tudi v Sloveniji, od tekaških do drugih turističnih, ampak nismo dodali še to, pisni del. In ta pisni del je bil za nas pač neka dodana vrednost, smo potem tudi, mislim, recimo, običajno sem jaz takle tekst, recimo, malo daljši pisal, recimo, tako, čez palce, recimo 10 ur, to sem res sedel, da počas strukturiral, in recimo, če sem začel, recimo,
nekje sred dneva, sem to potem do polnoči končal, recimo, in pol sem poslal njima dvema, včasih sem dobil že recimo čez 15 minut, ampak je ta že feedbacka. In recimo, če bo feedback dober, ti to daje pol tudi neko energijo za naprej. Se je dogajalo to, da ni bil? Ne, več ali manj smo bili kar zelo zadovoljni s tem, kaj se v bistvu, kaj drug izpoveduje. Ne sem to, v bistvu, zadovoljni smo bili s tem, v kateri smeri smo šli, ker potem smo tudi zmeraj bolj nekako eksperimentirali s to formo, recimo pripovedno, posamezne tekste pač omogočil pol neke drugačne pristope, in smo pač to nekaj poskušali potem v bistvu nadgrajevati, tako da recimo knjiga, pač recimo zdaj to itak bralc po samo ceno, ampak skozi tekst raste, Skupaj s formo raste. Ja, In s prepoznavanjem likov, vi greste skozi globlje, mogoče to, ko govoriš o tekstih, da so vas na nek način spodbujali, celo SMS-i so vas spodbujali, takole piše Boštjan. K sebi sta me tik pred odhodom na ta dolgo nedeljsko dežurstvo, kljub bolezni, vse malo spravila euforična SMS-a ekipnih tovarišev, za katerima je bil najboljši trening od začetka naših skupnih priprav. Žiga iz Crikvenice. 3 ure 23:52, kljub mega burji noro, zaradi burje ni bilo mogoče na polno. 4,5 je bilo povprečje, počuti je kar euforično. In samo? Ljubljana Škofja Loka, 3 ure 43, 26 km, 1050 višinskih metrov, mega doživetje. In potem pravi Boštjan. Morda je bil placebo, morda fovšija, morda občutek krivde, morda obsesivno-kompulzivna motnja, ki jo zelo pogosto omenjaš. Kljub temu, da sem zjutraj v dobri uri testiral novo sobno kolo in ugotovil, da sem izgubil ogromno moči, sem seveda nataknil tekaške copate in šel malo na hladno sonce. Prihitevali so me debeluhi in gospe, ki so za tek slišali šele pred včerajšnjim, a približno 40 minut sem užival v svoji biti. Ste se, očitno, ni važno, tudi če bila fovšija, se ni delovali, to je pozitivna motivacija. No in ta besedila, tudi skozi besedila, ko berete, se čuti, kako ste se pravzaprav spodbujali, tako zelo, to so verjetno zelo nevidne silnice, ampak kaj recimo je Boštjan tebe najbolj presenetilo na samotu, ne vem, kako si spoznaval ga, kot sotekača, sočloveka, soekipaša in tako naprej. Ne rabiš dirty details, kar se sme povedati. To je z res trdim pojavnim izidom neverjetno mehka sredica, ki si dovoli biti mehka točno takrat, ko je to najbolj nujno potrebno. In tega nisem opazil prej, zato ker nismo imeli nobenega prejšnjega stika. In to sem, kako bi rekel, k temu spoznanju se je hodilo postopoma. To med treningi, ki v bistvu niti niso bili, kakor za koga sicer, traumatični ali pa zoprni, ampak smo jih dali čez nekatere, a nekatere ne precej generično in tako naprej. In niso vplivali na relacijo, na naše medsebojne relacije, razen tega, da smo se imeli preprosto dobro, in takrat nisi nabil realen, ker je bilo preprosto preveč fino, da bi se sploh ukvarjal, kdo si, kaj si in kako si. To se veliko bolj artikuliralo preko pisanja. Ampak vse skupaj je, bi rekel, tako drugače doseglo svoj vrhunec na samem ultramaratonu v Utahu. Ko pač je ta takrat praktično idila naših odnosov, recimo 35 ur pred štartom ali pa nekaj tazga, 40 ur pred štartom, tako rekoč razpadla. Zato, ker smo se prvič, ne znanci, ampak sveži znanci, znašali pred neko resno preizkušnjo, pred neko resno dilemo, pred nekimi resnimi vprašanji. In tisto, kar je bilo do takrat klicaj, je takrat postalo vprašanje, torej postala klicaj. Znajdli smo se v neki dilemi in naši dogovori prejšnji očitno niso držali, to, da bomo vsaj do ene točke tekli skupaj in to je pač zapletel v odnose v ekipi in prispeval tudi fini dramaturgiji. Na kakšen način boste prebrali? General pameten po bitki neskončno hvaležen, da se je to zgodilo. Takrat je bilo pa to zares zoprno. In če izhajamo iz vprašanja, ta navidez trden oklop je takrat pokazal svojo mehko sredico. In tudi druga navidez danes manjkajoče bitje je pokazalo, da
je razkorak med realnim in domišljijo veliko večji, kot se je morda zdelo. Pa še ptičev ni videl zjutraj, ko ste v temi. Ja. Žiga ima izjemno rad ptiče. V njih ogromno piše, če ga poznate kot medijskega pisatelja, veste, da je tudi kar nekaj o tem pisal, mislim, v svojih zgodbah. Ja, še so v tem noto. Amaterski, ampak že po 14 je imel občutek, da pozna več ptičjih vrst, kot kdorko drug v Srednji Evropi. Imel občutek? Ja, tudi drugi od njega. No, ampak, če nadaljujem še to vprašanje, Boštjan, ostajamo pri tebi. Skozi pisanje spoznavamo tudi sami sebe, sploh glede na to, da sta Žiga in ti, kot vem, prvič pisala o teku. Samo je to prej počel že svojo knjigo, ob svoji knjigi. No, in kaj si pa ti v sebi spoznal, ker zelo se analiziraš skozi vsa ta pisanja. Meni je fantastično tega brati, ker si tako fino samoironičen. Po drugi strani se pa točno vidi, da preskakuješ take hribčke tudi znotraj sebe, kljub vsemu, kar si že verjetno moral preskočiti v življenju ob tvoji zgodbi dela profesionalnega. Kaj je bilo tisto, kar si tako svetlega ugotovil? Vem ti, Boštjan, tukaj pa tudi okej, ali po tem smislu? Svetlo je gotovo to, da stopnjujoča se disciplina, pa to, da mi je pričakoval sem, da po vsem tem, kar sem delal, pa imam čutek, da sem kar nekaj že naredil, da v bistvu že kar nekaj beneficiran staž rabo in bi se samo rad bi vzel ne 1 let, ampak 2-letni sabatikal, recimo, se je izkazalo, da se, bi rekel, delovne navade, pa disciplina, volja do stvari, volja do volje, takrat, ko je najtežje, ne da moči stopnjuje, ne da jenja, da kad sem bil najbolj kisel ali pa zmatran, sem si želel samo še več, vsega, ne pasivnosti, tako, taka radikalna volja po celostni aktivnosti se je pojavila. Tiskaj mogoče pred ultro ni bilo, ko sem se samo to pluteno poglavje, ki ga samo napišel v enem samem stavku, ko so se pogovarjala, kam zdaj in kako, in takrat je še bila neka velika dilema, zdaj praktično je nimam več, ker se je razrešila tudi zaradi tega, ker so se tudi druge miselne poti nekako malo bolj odprle, s to, ne vem, samo ali pa celostno našo skupno analizo, ki je bila absolutno spontana. Meni se je pa zgodilo to ravno zato, ker nikoli nisem pisal o sebi, seveda, to ne pomeni, da nisem razmišljal, sem lahko v bistvu eksperimentiral, da sem o sebi pisal, kako ponovadi pišem o drugih, in da sem tako bil tudi sposoben izstopati iz sebe in v bistvu ustvariti tako rekoč lik, po lastni podobi, ki je pa po mojem mnenju vsaj 96,3% iskren. So seveda kakšni hribčki, gotovo, kot že večkrat rečeno, popolna iskrenost je popolna neumnost, je laž, vedno obstaja možnost vplivanja razen, ne vem, ultimativnih hallucinogenosti na to, kakšno svojo zasebno in tudi javno podobo stvariš. Ampak tukaj je bil vedno pogovor s Samotom in Žigo, nikoli ni bil pogovor z, ne vem, mogoče potem v postprodukciji v razmisleku, ampak v samem pisanju, na kateri pa tudi postprodukciji praktično se ga nisem blazno veliko dotikal, so se vedno pogovarjali samo z njima, seveda tudi sabo. Nikoli nisem imel, naj se upravičujem komorkoli že, ampak nikoli nisem imel pred očmi kot pa res bralca potencialnega. Pisal sem pismo k prijateljima. Vse mogoče zato to obdelovalne, na vse 3 in na vsakega posameznika od vas 3. Vmes čisto iskreno zapišejo tudi o tem, kako se zgodi zid, o poškodbah, o tem, da v enem trenutku se mečkan celo začuti, da kaj nam je pa tega treba, in tako naprej. In ko je postalo hudo, kaj je bila mantra? Kaj je bila, ne vem, samo tvoja mantra? Razen tega, da si vedno v življenju, če se nekaj odločaš, greš do konca, oziroma pač, da želiš to storiti. Mislim, na mojem reči, da sem imel tle zdaj neke take, to, kaj nam je pa tega tej, pa to je dejansko, mislim, bom rekel, to je že bilo nekaj mere od začetka, to ni bilo, to je v bistvu konstantno, smo bilo prisotno, ampak po drugi strani je pa tako, ko zmer globi, ko si v tem projektu, mislim, pa ne moš nazaj, na osebni ravni ne moš, pač si v ta projekt si investiral v sebe in zelo, če tečeš in še pišeš, si investiraš v bistvu na vseh nivojih, plus še tvesta zdaj še 2, recimo ta moja prva knjiga Delaj teci živi, recimo meni se tako zanimiva zdaj to, recimo 3 leta nazaj sem bil jaz recimo popolnoma neperspektiven primer človeka, ki ima idejo, da bo pretekel maraton, pa mu to nikoli več ne bo uspel, pred 3 leti.
kasneje sem v bistvu napisal pa 2 knjigi o teku, pa še ultramaraton pretekel. Če reč, velika v bistvu recimo ta stilska preobrazba. In zdaj, če govorimo o prvi knjigi, tam je po 5-6 tednih, recimo se mi je tudi to, pa zdaj pa maraton, pa laufanje, pa vse to. Mi je to povzročilo težave, sploh jaz sem se po zim pripravljal in tam je pa še sneg, pa vse to. Ampak jasno, ker potem še sprot pišeš, potem se ti pa škoda, pa se sem že toliko napisal. Tukaj je bilo tega še toliko več, še 2 človeka tukaj not vključena, ki pa jasno sta mi pa doskrat, recimo, jaz sem bil sigurno tukaj najbolj taka, recimo, najslabši člen in v smislu motiviranosti in tako naprej, kar se tiče teka. Pri pisanju tukaj nisem imel težav. Pri teku pa doskrat bi jaz recimo kdaj čez vikend rajš, kako drugače pa je živel, sploh če bil slab in tako naprej. In smo imeli parkrat, recimo, smo vsem sta me zvlekla in v bistvu so potem vsem taki teki, taki treningi so na koncu pa tudi preko odločilni. Ker to je vse ena dinamika nekih priprav, pač če tukaj začneš recimo eskivirati, pa spuščati, sploh preko z leti, recimo pač tam, recimo jaz sem 148 let, vsak tak izpust se ti pač pozna. In potem pač na koncu je tako, jaz sem želel vsem prideti na štart pripravljen, tukaj se nisem dovolil nekega blefiranja. Ker se mi je zdaj pa vsem to malo preveč lahko miselno in v smislu celega projekta in v smislu neke lastne želje ali pa varnosti pozdravljal. Nisem si hotel prvošati neke neumnosti na konca. Tako da bi zdaj rekel, da me kaj zelo skozi ustavljali, skozi pomalo, ampak nič pa zelo. Očitno res ne. Ja. Boštjan, ti si imel eno tako lepo, se mi zdi, eno tako svetlo poslanstvo teka, že prav v Jutahu potem, nisi tekel sam zase, sploh ne sam zase. To zelo konkretno poveš, pač, da si tekel za svoje ljube, tudi za tiste, ki tega ne morejo in nikoli ne bodo. Kdaj, mislim, te je to vleklo tudi iz tistih, ti si imel blazno težavo s poškodbom, pa s prekladi, kar skozi ti je, nekaj se ti je valalo po življenju, ker se prej verjetno nisi toliko čuval, ali kaj, zakaj že? Mislim, nakopičil se mi je za nazaj, ni bilo to povezano po moje z ultramaratonom. Leta in leta pač sem živel zelo ekstremno, v tem primerno ekstremno tudi športov in vmes ful premalo jedel, zaradi tega, ker sem že dolgo let vegetarijan, se mi je neskončno nizko padlo železo, ki sem ga, šel sem dati kri in pač ugotovil, da je na smrtni ravni. In je bilo to vrhunski trenutek. Razumel sem pa zaradi tega, kaj vse je narobe in potem sem tudi vedel, kaj moram narediti, da bo bilo boljše. In so se potem, seveda nisem vedel, kako hitro in kako intenzivno se bodo stvari izboljšvale, me je zaradi tega nekako panika zagrabila. Pa kdaj se ti to železno zgodilo? To se je zgodilo točno 1 leto nazaj. Aha, to se pravi pred pripravo? Ja, prvo delo pripravo, po prvih daljših tekih v resnici. V bistvu se mi to zgodilo v resnici po prvem 50-kilometrskem teku. Ker sem ga pravil z lahkoto, tako tik po zvitem gležnju, mi se mi je zdel, ultramaraton, lahko čeno. In potem je sledil kolaps. Ker se je izkazal pač ne toliko počutil kot v jasnih številkah na računalniškem zaslonu, ker mi je pač moja zdravnica rekla, da you're done, v bistvu. In potem sem se rekel, nisem, tako pa sem to zelo tako stisnil zobmi rekel. In tudi malo omilil sam pri sebi in pred svojimi, kaj to dejansko pomeni, zato ker bi drugače bilo kakšno leto. Ampak sem si tako želel ta ultramaraton laufati in nič skup in sem se tako malo počutil kot vojak, ki je ranjen, pa pač ne greš v vojno, da bi rekel zaradi države, ampak zato, da se boriš za tistega poleg tebe. To se navadno v kolektivni športi. Ne moreš biti šibek, ne smeš biti šibek, če nekaj ne smeš pustiti za sabo. In to je bila totalno dodatna motivacija. To smo tudi vse čas komunicirali, okolje in ekipa sta bila tukaj absolutno podporno društvo in so se stvari zelo hitro postavile na noge, ampak seveda dobesedno bo potrebno 2-kratna intravenozna železo dobiti, ultimativna doza, da potem so stvari začele delovati, da so se rdeče krvničke začele delati in z njimi več kisika. In temu primerno se potem tudi eksponentno začela dvigovati forma in izboljševati spanec, predvsem pa je izginila že motorična nevrotičnost, vsaj kaj izginila.
omilila se je, ne? Tako da, in ne vem, celostno se je življenje zaradi tega zboljšalo, no. In če bom zaradi česa hvaležen Ultra Bluesu, bom na eni strani zaradi tega, pa drugi, da je to pripeljalo do končne ureditve vseh najbolj ključnih relacij v življenju. Med osebnih odnosov. Tako, ja. Ne govorim samo o poroki. Ja, vem. Tudi verjetno znotraj samega sebe. Ne, predvsem družinsko, no, pa tudi. Vmes Žiga teče recimo za Sofijo, ne, za svojo nerojeno nečakinjo. Novorojeno, ja. A je že bila rojena? Ravno takrat, so se dogajali popatki, ko je on tekel. Mislim, vedno najdete ne samo to, da pač da boste cilj dosegli, ampak se mi zdi, to se znotraj knjige zelo čuti, da so ti višji cilji. Kdaj in na kakšen način se je odražal strah ali pa ta dvom? Žiga zelo lepo piše o dvomu, da dvomiti je treba, da je vedno treba dvomiti in potem si bolj pripravljen in pripravljen tudi, ne vem, lažje sprejemati dejanske okoliščine in tako naprej. Ampak kako ste vi sami pri sebi? Mislim, vse ne moraš vedeti, da boš pa 100 km, boš pa glih tisti dan, pa tisto noč, oziroma tisto jutro, pa tisti dan. Kako ste s tem? Zdaj, tukaj moram, jaz nisem imel dvomov. Imel sem konstantno mehen dvom, ampak čim bolj se približeval, tem bolj sem bil odločen, da tukaj enostavno, pač, če greš na progo, potem ni Boga, da te spravi dol. To je imel sem recimo en znanc, ki je recimo že ene par teh ultramaratonov stekel, je rekel, glej, to ti je osnova, mislim, pač, ko greš na tak tek, imaš krize in tako naprej, ampak ti moraš biti pač psihično dosti odločen, da te ne bo nadspravili dol, razen če nekaj fizične poškodbe. Tako da recimo ta predzadnji tekst smo recimo pisali praktično en dan pred štartom. In sem jaz napisal, jutri bom pretekel 100 km, mislim, vem in bom pretekel to, in potem še, mislim, da je v tej verzi celo, se bom odpravil preteč, mi je še žena popravila, da ne zgleda, kako si ti to zdaj že prej toka, Se Irini rajca sigura. Pač ona, pač to malo, smajnila doživljaj, kaj smo ekali. Ampak enostavno je to, recimo, vse tukaj, jaz sem recimo zelo na tej psihični pripravi delal, recimo, mislim pa brez kakšnih koli mistike, tudi recimo, dovolj dobro smo se pripravili, tudi recimo dovolj dolge teke smo naredili, recimo jaz, vse sam pa sebi, recimo sem vedel to, da bom spočit šel na štart. Mi smo šli recimo en teden pred tem tekom, smo se odpravili v Ameriko, potem smo tam relativno na easy, živeli te zadnje 3-4 dni in to recimo bilo že za me neko zelo posebno stanje. Recimo jaz praktično, da bi doma recimo, ker sem šel tudi na maratone pa tako naprej, imel možnost, da bom 3-4 dni prej počival, to nikoli ni bilo v življenju in sem jim povedal, to je še neka dodana vrednost, jaz bom se lahko lepo spočil, lepo naspal, lepo najedel, že to si mi je zdelo, da mora zadoščati za recimo tistih zadnjih 10 km, ki jih še nisem nikoli, recimo, tako da jaz dvoma nisem imel. Ti Boštjan? Ravno zaradi teh serije poškodb in vsega, pa smo neko odnetek kolena, ker se mi je vlepilo, zdaj tako malo Jeremija zvonil se skupaj. Čak sem se zmagal še. Ja, ne, in še 2 dni na našem zadnjem skupnem treningu bolj preizkušanju terena, ogrevanju, me je zagrabil ta traktus, ki je bil očitno s pogledom nazaj, psihosomatski, kot 62,7% vseh ostalih je, ampak je takrat, če samo govori, da ni mistike nikakršne, skoraj kot bi rekel nek Don Juan, ker se to dogaja točno v kastanjedovskem okolju, vstopil in mi s svojimi farmacevtskimi izvarki nekako, kljub temu, da so bili popolnoma prisotni in dostopni, to pozdravil, oziroma me pripričal, da jim bo pomagal. In sem se mu, ne da bi se odločil, prepustil kot 4-letni otroček v varstvo. Vsi not so recepti napisali. Ja, ne bomo farmacevtski drugi propagirati. Ne je delovalo, res. In takoj, ko smo začeli, mislim, ne takoj, po parih minutah laufa sem vedel, da ne bom imel težava, pa sluto, in se tistega trenutka naprej bi se samo že užitek. In od takrat naprej
nobene bolečine. Ene samih težav. Sploh tudi ne, nikoli več. Tudi za kašljo nisem ten čas. Kdo je ta čarovnik? Ja, delno je kapetan, ne? Delno sem jaz sam, ne? Delno je tisto, čemu nekateri rečejo stvarstvo, ne vem. Mislim, v resnici je pa to celo za investicijo. Jaz sem vzel anamnezo njegovo, 2 dni pa on mi je rekel naslednje, ne. Ja, če pa ne bo šlo, bom pa jaz na 20 milji odstopil, ne, to je na 32. Ker bi jo to tako tehnična poškodba, da ne moraš naprej. In tam na tisti okrepčevalnici je bilo predvideno, da bo sam njegov oče in bom pač jaz pol z njim šel, ne. Kako tudi niste šel prej še normalno, ne. Ja, tako, ne, boli traktus, ne, in potem sem natančno se pozanimal o tem, kaj se mu zgodilo in dejansko, to je pač neko vnetje, ne. In celo mu je ta fizioterapeut rekel, ja, da najslabše pa to, če ti greš potem na pot še prehlajen, ker ti si šel še prehlajen na pot, ne. Ker ti pa potem to vnetje na nek način pa raste v kronično vnetje, ne, To je prehlajeno koleno, no. Tako, prehlajeno koleno. In potem sem jaz jasno pogledal po svoji medicinski, opremi, ne, ali farmacevtski, in recimo sem dejansko imel razne tipe protibolečinskih tablet, ne, ki pa potem delujejo protivnetno na različne načine, ne. In sem potem jaz s kombiniranimi analgetiki, ne, na to vnetje napadel, ne, z 2 različnih koncev, ne, z nekimi dozami, ki so se potem, recimo 2 dni, recimo nekje kombinirale, ne. In recimo potem, ko sem post festum, recimo že, ne vem, poleta, ne, ko sem recimo za eno sošolko, ne, iz faksa, ko sva rečemo diskutirala o tem, je rekla, da sem čisto prvo ravno, ne. Ne to, da sem že 20 let nazaj diplomiral, pa da zdaj 20 let sploh nisem delal o tem. Mnogo je še tu. Tako da se da tudi take zadeve zrihtati, ne, z neko pametno politiko. Ampak zdaj razmišljamo o zaupanju, ne? Koliko si v resnici ti moral nekje noter zaupati? To je bilo placebo, ne? Seveda, da ne, ampak zaupanje je bilo itak 100%. No, dejstvo pa to, da on je, recimo, tako kot moja žena, ne, on ne jemlje tablet. Nič, se to bi... Ne jemlje tablet, ne, in recimo njemu pač so tablete tudi potem z bistveno večjim učinkom, ne, pa jele in potem ni rabo dosta. Mogoče sem še zmer zadeta, veš, to še deluje. Zato da podaljšam, bi rekel, efekt. Mogoče zanimivo mi tole, no, ko samo pišem o tem, ne, kako se gre na ultramaraton in potem ugotoviš, da te 30 nič niso tega držali. Parkirali smo pri Partizanskem spomeniku ter se spravili na pot. Kmalu sem bil zadnji in imel sem obilo časa za razmislek o vseh napakah, ki sem jih že naredil v zvezi z Ionom, to se pravi, ne, s potjo v ultramaratonom. Prvo pravilo pravi, da pojdi na svoj prvi ultratek čim bliže domu, saj je že sam podvig tako zahteven, da si ga dodatno ne otežuješ s potovanjem in vso logistiko. Drugo pravilo pravi, naj bo prvi ultratek morda samo nekaj daljši od maratona, morda 50 km ali kvečjemu 50 mil. Tretje pravilo pravi, da treniraj na čim bolj podobnem terenu, v čim bolj podobnih razmerah, saj v nasprotnem primeru dejansko nimaš veliko možnosti, da bi že v prvem poskusu 100-kilometrskega ali pa celo 100-milskega teka prišel na cilj. Kršili smo vsa pravila. Na svojo prvo ultratekaško preizkušnjo smo se odpravili na drugi konec sveta. Med klasičnim maratonom in 100-kilometrskim tekom ni nihče od nas poskusil ničesar vmesnega. Za povrh pa tudi trenirali ne bomo mogli v približno enakih razmerah, kot jih bomo potem doživeli na progi, saj je pri nas zima in tam pomlad. Tolažila me je zgolj bratova modrost, za katero je rekel, da izvira iz Rusije. Življenje je kratko, zato hiti, da boš uspel narediti vse napake. Tako ste se kar odločili, da boste tvegali. Ja, ta bratova modrost, ne, mislim, da je, če se prvo spomnim, je to avtor Andrej Končalovski, ne, znan ruski režiser, ne, je v tem smislu lepo deluje, ne, mislim, recimo, to je bil... Upravičil vse neumnosti. Mislim, tak, če gledam zdaj te odzive, ne, bralcev, ne, ta knjiga madraž tudi v tema, ne, pač grejo sistematično, ampak grejo tudi malo tako, ne, na horubka, ne. In to je pač klasična, dobra avantura, za katero ne vemo, kako se bo končala in še res je zgodila. Kaj, če se ne bi končala tako, kot se je? Bi bila knjiga ne bi bila? To so pa, recimo, zanimiva vprašanja, ne. Na 251. strani se vprašaš točno. Jaz ne vem, kaj bi bilo.
Bi bila knjiga? Recimo bom odgovoril na to vprašanje z vprašanjem, ki mi ga je potencialno, ker tista moja knjiga Dela teci živi bila najprej predvidena za Cankarjevo založbo, in je bil Zdravko Duša, ne bi bil urednik, pa je potem se nekaj zapletel, pač ni še nekaj dva druga teksta dobil in pa ta knjiga pa nas je šla. In jaz sem poslal recimo pol knjige, do takrat je bilo pol napisane, in on nekaj ni dobro, recimo zdaj to bral, a sem že prišel na cilj ali ne, v glavnem ni imel čist predstavi in je rekel, glej, kaj bomo zdaj ponudili bralcu, a bo pa šel na cilj, a ne bo pa šel na cilj, a bomo ponudili kakor tek za vozom, to je on to rekel. In jaz sem recimo imel osebno, sem jaz vedel, kaj bo, če ne bom recimo takrat na unem maratonu, ko sem si ga zadal, pa šel do konca, sem šel na naslednji maraton. To jaz ne bi oddal recimo tiste knjige v tisk brez zmage, osebne. Zdaj, tle je bila situacija, to je en point. Po drugi strani pa tle situacija bila bolj zapletena, recimo. Smo se o tem debatirali, recimo Boštjanu se to, kar se spomnim, se zdelo to dobro, ja, če kdo ne bo pa šel, to je super. To je šele drama, to bo potem dobro, takrat, Zdaj, to je bilo še par mesecev napred, Zdaj je pa dejstvo to, recimo, mi smo imeli pa še tele, recimo, zaplete, recimo naprej, in recimo zdaj, če bi bilo pa šla situacija, da, recimo, če jaz ne pa šel do cilja, v lastnem imenu, da nisem, težko bi me prepričala, da bi da knjiga je šla. Ampak ti si založnik in imaš pravico neke besede, ne vem, kaj bi če Boštjan ne bi, to ni bilo od začetka nujno, da to mi izdamo, Recimo za mene, ker smo prišli, ni bilo nujno. Mislim, jaz sem bil zelo v dilemi, a če bomo mi to knjigo izdati. Zakaj? Zato, ker v bistvu potem sem jaz v vlogi in založnika in avtorja in meni bistveno bolj ustreza vloga, enakovredna vloga vseh vpletenih. In sem rekel, fantje, jaz mogoče lahko pač še komu drugemu to knjigo ponudim, tam bomo vsi ekvivalentno oddaljeni pač od založnika in pač, če se bomo pa toževali preko na tem, da založnik ni dosti naredil za knjigo, bomo vsi lahko čez njega vdihali, ne pa zdaj, da boste videli čez menka. Ampak sta ona dva, sta imela pa recimo, sta pa želela, da v bistvu knjiga izide pa nas zaradi tega, ker sta nekako čutila, da boste lahko potem tudi na tej knjigi bolj osebno v bistvu pristopila k njeni pač nekam plasmaju med bralce. In potem smo... Ostala je intimna izkušnja, vse je bilo naše, od težav do užitkov, to se je zgodilo, edina sprememba, ker je pa bila v procesu te postprodukcije, tako da je bila na začetku predvidena moja žena, da bo urednica, ki je pa ona bi kot tako zelo upletena, recimo mene dosti dobro pozna, pa ni dva tudi, Pa z vami je bila, čakaj, taki izkušnji, se vam je kuhala. Mi smo pa želeli pa dejansko tudi malo zreducirati knjigo, ta knjiga je imela 100 strani več, in smo potem, to je pa rahlo boleče in hitro pride do zamer, če nekdo nekomu drugemu začne po tekstu brklati in pol si misli, da je to osebno, in smo potem zunanjega urednika najdeli Urbana Volka, ki je v bistvu, recimo, dosti izkušen urednik leposlovja slovenskega in je pol on to prevzel in, recimo, brez velikih težav za petino skrajšal. Mislim, brez velikih protestov naših, to skrajšal za petino. Boštjan, bi se strinjal, če recimo ti ne bi pretekel, da ta knjiga vendarle je zgodba dveh zmagovalcev in nekoga, ki mu pač ni uspelo, čeprav je mislim najbolje. To je zelo težko reči, mislim, gotovo bi bilo tudi to knjižno zanimivo, in tudi potem tisto, kar bi se, ne vem, tistemu, ki ni uspel, kot mi se dogajalo v glavnem interesu. Ampak jaz sem imel pri sebi neko odločitev, ko sem jo sprejel že malo prej, da če mi klej naratam, mi bo pač do takrat, ko lahko zadnjo črko v knjigo damo pač ratam. In bom pa to v, ne vem, solo poglavju na strani 986 napisal Jebenti sulce ratanje. Date se, ni šans. To se nekako odločil, dobro, ampak hkrati sem pa vedel, da se tako fizično ne bom mogel več pripraviti, ker sem bil fizično, sem bil absolutno pripravljen. In ne vem, in ljudje, ki tega so še dovolj prisotni, mislim, da lahko pač vsako jutro skoraj, ko se zbudim, zdaj lahko tečem ultramaratona. Seveda, če ni drugih težav. Malo ste pa tudi nori, to veste, a ne? Če bi mislila drugače, bi bil užaljen. No, veseli za ta odgovor. No, seveda, zdaj priložnost še za vaše vprašanja in preden imate čas pomisliti, če še nimate nobenega.
kaj meni recimo pri tej knjigi tudi malo tako, rekla, pozitivno iritirala, ne? Da sem se počutila, mislim, da je že ridi dvigan, pa nisem najbolj neaktiven človek v življenju, tudi fizično ne. Kdo, samo? Ne, jaz. Ne. In berem in si mislim, pa to je noro, mislim, koliko je nevolje na vsakem dnevu v resnici, ne. Vsak dan se mi zdi tudi, ali pa v vseh teh zapisih, se vidi, da nisem lahko, ne. Da včasih je pure joy, včasih je res euforična sreča, včasih pa, kot ste že rekla, ne, pa pač ni bilo in so bili zidovi in tako. Ampak ta občutek, ne, kaj se zmore, če je volja, kaj se zmore, če si majčkeno želiš, se sploh ni treba tako zelo, in kaj se zmore, če je to ekipa, ne.